V novomeškem zavodu Lokal Patriot so tako lani začeli projekt Mladi za mestom, ki ima značilnosti socialnega podjetništva. Ki nekako spostavlja učni poligon za mlade, mlade do 25 let brez dokončane srednješolske izobrazbe. Jih izobrazimo za poklice v gostinstvu in vključimo v naše delovanje. Trenutno usposabljajo 10 mladih, ki bodo opravili 160-urno usposabljanje za poklica pomočnik kuharja in pomočnik natakarja. Priložnosti za razvoj socialnega podjetništva so tudi v turizmu, samooskrbi z energijo ter lokalno predelano hrano. In če? Samo za 1% povečamo samooskrbo z lokalno predelano hrano, mogoče generirati 1000 novih delovnih mest. Bistvo socialnega podjetništva je, da deluje po visokih načelih etike in morale ter medsebojnem povezovanju. Tisti, ki vloži kapital, mu dobiček ne sme biti ključno vodilo. Nekako bo treba v glavah vseh nas narediti preskok, to se pravi čut, socialni čut, ne trend potežni profit k sebi, temveč razdeliti sredstva med ljudi za kvaliteto in dvig življenjske ravni v našem okolju. A nekateri opozarjajo, da socialno podjetništvo preveč omejuje. Bi podalo tle problem, da prvič mi delamo pri tem, kakor delamo z ranjivimi skupinami, to so prav, to niso ljudje, kateri so v najboljši formi za delo, si tle že odpadeš, ne moreš biti tako tržen, ne? In to je tle ena težava. Ne? Se pravi, da je ključna, pomembna, to tle le potem sofinanciranje za zaposlitev teh ljudi. V Sloveniji je sicer danes registriranih manj kot 10 socialnih podjetij.